Torej, novi Clio se je pripeljal v Slovenijo. In zdaj nekaj podarkov iz naše prve vožnje, ko smo dolazili na Portugalsko. Prvič, novi Clio uvaja LED žaromete. Drugačnih kot LED žarometov v novem Clio ne dobite. Drugič, v notranjosti ima ogromno tablico. In tretjič, ja, Clio 5 je skoraj povsem enak Clio 4. In razlog je povsem logičen, prodaja Clio 4 se je iz leta v leto povečevala. In glavni nakupni razlog za Clio 4 je bila prav oblika. Poudariti velja še dejstvo, da so prav vse različice opremljene tako s kamero kot radarjem in da elektronski asistenčni sistemi v prid višji varnosti kombinirajo podatke obeh naprav. Še posebej napreden pa je Clio 5 v najdražjih verzijah z avtomatskim menjalnikom, saj poleg aktivnega tampomata, ki v zastojih sam ustavlja in tudi speljuje, ponuja tudi tako imenovani lane centering, ki vozilu ne le preprečuje, da bi zapeljal čez robove voznega pasu, ampak ga ves čas aktivno hrane na sredini letega. No, takšne napredne izvedenke so cenovno okoli 20 tisočakov, kar je dela zanimive predvsem državam z višjim standardom. V Sloveniji pa bodo daleč najbolje prodajene različice TCE 100 v kombinaciji z opremo, ki že vključuje veliko tablico na sredinski konzoli in brezstični ključ. Kakorkoli, novi Clio je še posebej zanimiv, ker je slovenski, novomeški in hkrati z novim Cliom so v revozu proizvodnjo oplemenitili. To so tri zanimive izboljšave. V tovarni imamo več kot 700 robotov, kar pomeni, da 75% tovarnih točk izdelajo roboti. Imamo več kot 100 avtomatsko vodenih vozičkov, ki po principu just in time dovažajo več tisoč sestavnih delov na delovna mesta. Vozički so vodeni z elektromagnetnim trakom, pretoki so programirani, izvajajo vedno iste operacije in dovažajo vedno iste dele na delovna mesta. V nadaljevanju je predviden velik napredek na področju digitalizacije. Pospešeno delovna mesta opremljamo s tablicami, ker bojo na razpolago vse potrebne informacije v realnem času. Sprememba, bi lahko rekli, med industrijo 3.0 in 4.0, ne, je to, da smo imeli prej eno tipko, da je delovec pritisnil tipko in je prišel upravljalec linije vprašati, kaj je. Ne. Zdaj v bistvu pa že bolj preko teh ekranov na dotik definira tip napak oziroma zakaj kliče. Ne. In se bo avtomatsko za ta avto to shranilo. Ne. Tako da bomo lahko na koncu, ko bo vozilo izdelano, lahko pogledamo prav za tisto vozilo in v bistvu bomo videli, z katerega delovnega mesta je nekdo nekaj klical in seveda komentar, ki ga bo ta upravljalec linije vpisal. V praksi to pomeni. Delovec ima problem z urodjem, ki ga ima, ne, pokliče, tukaj pritisne, se tukaj pač v bistvu kliče tega upravljalca linije, ki ima svojo tablico, ne, in v bistvu pride in preveri, vpraša, v čem je. S tablicami bomo tudi dobili potrebne informacije o sestavnih delih, ki moramo vgraditi na vozila. Predvsem je to pomembno za redke verzije. Torej, vozila, ki jih izdelamo enkrat, dvakrat, trikrat na dan, da preprečimo napako operaterja. Ta projekt ni razvit v revozu, smo pa ena izmed prvih tovarn v skupini Renault, ki uvaja digitalno delovno mesto. Vabimo vas, da novega Clia bolj podrobno spoznate. Pa tudi, da spoznate Renaultovo specialiteto, sistem štirikolesnega krmiljenja. Če ste bolj za vroče, pa poglejte športnega Megana. In če vam naši videi ustrezajo, vas vabimo, da se naročite na naš kanal. Tako vam bomo lahko še naprej stregli z avtovideji.